Ko 806 dni čakaš na novi album skupine Joker Out, ne? Opravičujemo. Ja. Opravičilo starejče, če znem. Ok, novi val, jaz bi samo rad kot boomer, kar očitno je iz priloženega, rekel, da nič niste krivi, mi smo zajebali vse, kar se je zajeba dalo, ampak vas prosim, da spravite stvari spet v red. Ok, imamo lahko to pogodbo? Lahko. Ok. Joker Out, Souvenir Pop, 806 dni, jutri bo 807 dan, tole so izbranki in izbranci, ki bodo slišali nove songe, edini in prvi. Jaz sem imel to čast in prvico sem se vzel, da sem izbral vrstni red predvajanja novih songov in pred prvim bi rad samo rekel, da je vsi člani benda so rekli, zakaj? Naslov je Sonce. Hitro se pisati. Povem bi bila zgodba o Soncu. In zakaj je Sonce tako, kot je, in predvidevam, da je Jan rahlo nedolžen. Ja, Sonce je v bistvu zgodba, kjer sin po smrti govori svoji materi nazaj v življenje. Bila je direktno inspirirana strani trenutne situacije v Palestini. Tako da, ko sem nekaterim pokazal brez konteksta, so mislili, da je ljubezenska pesem, pa ni ljubezenska pesem. Zdaj pa zakaj je takšna, kot je v končni obliki? Zaradi tega, ker je Jan tukaj z moje desne, bi bilo verjetno vsem jasno že par let. Živo, jaz sem Jan. Jan. Ker je v bistvu Jan prevzel to nalogo, da zadevo uglasbi. Tako da celoten aranžma je izključno Jan na klavirju in vokal in mislim, da ne bi mogel lepš povedati, kar so besede rekle z glasbo. Tako da med snemanjem tega albuma se je Jan v bistvu znašel kar naenkrat v situaciji, da mora igrati klaviature, da mora igrati klavir, pa zares nikoli nisi zares igral. Niti ne, no. Imeli smo doma klavir, da je igral krat, sem naprej, ampak v bistvu sem prvi začel klaviature. Sem bil v studiu za Every Night Way. To je bila v bistvu moja prva izkušnja igranja klavirja pred ljudmi. In zdaj očitno se nadaljujem, glede na to, da tudi v studiu 26 na valu 202 to počnejo. Ja, povej malo, kako tvoja kuhna zdaj izgleda. Ko zgleda moja kuhna? Ja, štedilnik ni v uporabi, ker je na njem približno 7 klaviatur minutno. Ja, tako je, stojalo je. No, tako da, evo. Hvala. Dobro, bom že slišal. Dobro te gledujem, tako. Poglobljeno vprašanje, insiderska. Skratka, Souvenir Pop bo zunaj na vseh platformah jutri zjutraj, ko boste že ostale. Ob 6. predvidevam, je ta, ali bo že v polnoči. Polnoči, ko to misli več sva. In brez nadaljnega prvič v vaših 40 parov 6 in 139 če njihova, še vsaj Joker Out, Sonce. Fantje so bili zaskrbljeni, da vas bo tole spravilo v slabo voljo. Jaz sem te samo upal, da boste res poslušali in v bistvu čestitke. Napisati tako zgodbo o tako težki stvari, v kateri bojo vsi živimo in Jan za obrazbitev
To je to. Ampak, zdaj bo nekaj prišlo drugačnega. Ne? Se pravi, to je bil prvi od 5 novih songov, ki boste slišali prvič. Vsi 4 so, naslednji so zelo drugačni in na ta in drugačen način. Zdaj, vprašanje, kdo je napisal besedilo za naslednji song, je očitno. Kdo je napisal besedilo za Mesto duhov? Jaz. Ok, Kris. Prosim. Spomni se občutka, ko si prvič prejel za kitaro, ko je Bojan prinesel besedilo, prvi session za Mesto duhov. Mesto duhov je nastalo v Londonu in se mi zdi, da smo imeli najprej akorde in neko temico in da je pa na to še lebojče začel čestiti. Občutki so bili, že takrat mi je bil zelo všeč, definitivno en izmed duših na naši plati. In se znamo na naši plati. Gwen Stefani. Je pa, kar se besedila tiče, smo ga pa vsi šele zelo pozno slišali, kakšen mesec nazaj, mogoče jih malo več ne sto. In v bistvu na začetku sem bil zelo skeptičen, ker smo imeli najprej neko angliško verzijo, ki nam vsem bila že zelo všeč in vse to. In pač težko se je ločiti od nečesa, kar že toliko časa poslušaš in poznaš, ampak Bojan nas je prepričal, da mu pustimo to eno še v slovenščini in imel je prav. Nastalo je Mesto duhov in v bistvu sem ugotovil, da mi je ta komad v tej obliki zelo manjkal na tem albumu. In sicer je pač pesem, jaz pa Bojče malo drugače interpretirala, ampak zame je to komad o tem, ko smo prvič po vseh turnejah, po tej eurovizijski zgodbi prišli domov in nekako začutili odsotnost te topline doma, ki smo jo pričakovali. Vsaj jaz jo tako interpretiram. Bojči ima sicer malo drugačno razlago, če bi še dodal. Ja, mislim, jaz, ko sem pisal ta komad, je bila moja razlaga. Ne se tega, ne bo prosim. Zabaval sem. Ja, v bistvu Mesto duhov je odraz tega, da sem prvič v življenju dobil splošen vtis, da so ljudje padali v tako da smo družbeno padali v zelo negativen vibe. Prvič imam feeling, da ljudje hodijo z neko tako obrambeno auro okoli sebe, da smo konstantno na preži, kar je normalno, ker pač itak vsak dan sam vidimo, kako gre vse v nasprotni smeri od tega, kar bi si želeli, pa kar celo življenje nekako govorimo, da imamo ljubezen in enotnost in to. Tako da v bistvu, ja, Mesto duhov je odraz tega in se mi zdi, da prvi in edini zaenkrat moj tekst, kjer sem šel 100% v pesimizem. Nikaj. Jale. Ampak je treba povedati in slišati zadeve take, ko so. Solomir Pop čez 5 ur in 43 minut pri vseh, Mesto duhov zdaj samo za vas. In je bi se zapustil stavlja. Mesto duhov, dokaj rado, ko je novi album, zunaj v polnoči. Ja? Čeprav še podelih in potem tisti prehodi in to. Ja, v redu. Zakaj si bil žalosten? Kako si lahko žalosten in napišeš pa. To pa povem še iz angleškega teksta. V bistvu, povemo, tle lahko povemo te juicy stvari, ne? Sem tega ne smete snemati, ne? Takrat ne snimati, ko rečeš, da ne snimati. Ja, v bistvu komad sem imenoval Wembury Mews. To je bila ulica, v kateri smo mi živeli 2 meseca v Londonu. In pravzaprav je bila pesem napisana kakor da je mene punca prevarala in sem se upal zaradi tega, ne? Pustno, to je bil samo... To
to je bil samo pač v tistem trenutku, ko je prišel tekst, je prišel tako, ne. No, glavno, potem je bil refren, še zmeraj je bil tak, ne, ampak refren je imel v bistvu ta psiho moment, kao I almost forgave you, till he uses the nickname I gave you. In pol je pa, baby, boo. Ne, to je bil refren tega komada in skrivnost, ki je predstavil. Skrivnost v tem komadu, ki je še ostala iz prejšnje verzije, je, da ko se šel do Žareta, našega producenta, Žare Pak, Žare Mojster Pak, in sem poslušal kitarski solo, ki sem ga posnel, sem razmišljal, da bi bilo ful hudo, če bi neko skrito sporočilo to v ta solo. In sva narezala ta solo tako, da če ga prebereš v Morsovi abecedi, pač ritmično, ne, se prebere baby boom. To je ostalo noc globoko. Mimo grede, kdor bo prvi in patentiral merch Baby Boo. Smo že V Morsovi abecedi. V Morsovi abecedi, če smem dovoliti. Ta je še zunaj. Ok, ja, to je to. To pa Boomerji znamo. Souvenir Pop, Joker Out, na Valu 202. Mimo grede, kdorkoli, Nace, Jure? Jaz bi samo dodal, ker jaz mi... Sam ne skrite v sluči. Ne, mi imamo, ampak mi smo pač kolega na trobenti Luka Ipovca. Ipi? Ipi, ja. Ja, Ipi, ja. In je tudi posnel sami Sara Blondel, studenta, ne? In ki ga je postavil. Dovolj teh skrivnosti. Nekaj sem želel preveč, stanje doma, ne? Vsi smo že na internetu kdaj videli in poslušali tako imenovane poslušalnice, ne? In to je že vse narejeno. Zdaj pa zanima, kakšen je občutek, ko poslušaš svoj song, a gledaš obraze ali... Jaz cel cajt gledam, kakšni so odzivi. Sploh tukaj sem čakal refren, kako boste to sprejeli. Vse je bilo v redu, dokaj bolj ni povedal, kaj je bilo v zadnjem. To je bilo, zdaj je drugače. Ok, zdaj je drugače. V redu, z Bojanom smo že klepetala v prejšnjih dneh na temo, ali je album vihral v to in ono smer, zvrstno, besedilno, jezikovno. Zdaj, nekaj smo že izdali, ne. Lips, ne, se pravi nazaj domov, kjer smo doma tudi v angleščini. To, ko je prej Kris načel, se pravi, se večkrat lahko zgodi, da song primarno nastane v jeziku A, med ljudmi pa v jeziku B. Ali tukaj zgodba o Lips ali je Lips? Lips je bil že tem, tako da je bil mišljen kot, na začetku ni nič zvenil tako kot to, tako da je to ta song, zares je, kada bi rekel, ne vem, da je, ali to sploh ne bo visko primena, ker jezik niti nam ga rekel, ampak bil je na začetku tak zelo Franz Ferdinandovski rock'n'roll songič in mišljen je bilo, da bi bil kao v slovenščini in v francoščini. Pa celo bila je ideja, da bi bila mogoče ženska francoska pevka, da bi bila ta neka izmenjava. Pol sem se spomnil, da nobene zna francosko od nas in je ta ideja hitro splavala po žudi. Francoščina je jezik ljudi? Ja, res je, ampak tudi slovenščina, angliščina in srbščina so. No, zdaj povedal, ne da bi ga pravi. V katerih jezikih songi bi radi slišali ustnice, ki so nekoč bile že tle. Ja. Joker Out, Souvenir Pop, Lips. Jaz verjamem, da vsi, ki smo ljubitelji pop muzike, bi radi imeli čim več hitov, ampak po
drugi strani sem pa vesel, da band naredi kos muzike, ki ima neko težo in stoji. Jure? Zdaj sem si skušal predstavljati koncertno izvedbo Ustnic in tebe, ki sediš križem rok oziroma greš na pivo. Ne, jaz zelo uživam zdaj v izvedbi tega komada, ker smo elektronsko priredili. Okay. Še zmeraj odigramo vse, ampak nimamo pač akustičnega bobna, ampak ta zvok nadomestijo sampli, to sprav zvoki, ki so uporabljeni na tej plati in jaz jih potem elektronsko na pedu krigam. Tako da je odigrano, ampak zvoki iz studijske... Ravno sceno še raje okno ali triggerje? Ja, naredil sem zadnji part, je malo drugačen. Okay. Presedlam na akustičen boben, tako da Kaj? smo malo začinjali. Ja, očitna polka je to. Očitna polka. Ne. Orang kos muzike, ampak to ni starejše, občanke. Nace izpostavi se. Ne maram se izpostavljati, ampak Prosim, izpostavi. Kakor je Bojan rekel, ta pesem je bila, ko smo šli iz studija v Hamburgu, bistveno drugačni obliki, takrat je bila še vedno žeten. In ko smo prišli nazaj, je kar naenkrat skozi se ta rok za oddajo plate, skozi se bil bližji in v enem momentu sta Žare pa Bojan postavila neko, v bistvu nek hard beat, pa Bojan začel te vdihe in besedilo, v bistvu tudi celo melodijo postavil, ampak kar nisem nikamor premaknil, ker je bilo to dela z ostalim pesmi. Kar smo po nekem čudežu od našega producenta Žareta dobili, se pravi vse treke, ki smo jih posneli v Hamburgu, takrat še žetem. Ta pesem ni dala miru in sem tisto noč v postelci vzel laptop. Kaj si šel v Tetrisi? Ne, odprl sem program za ustvarjanje muzike. Ja, zelo blizu zgledam. In nekako si v bistvu hotel samo predstaviti, kako to pesem jaz vidim. To najbolj iskali iz tega bobna, pa kako te klaviature oziroma synthesizeri noter igrajo. In v bistvu hotel sem podržati ta hard beat, ki ste ga začrtala Bojan in Žare. Če si pozoren, čez celo pesem je v bistvu skozi srčiko. Okay, cool. To je to. Pokazal sem Bojanu in bo je tam naprej. Pa smo pa kar na par noči kitare snemali pozno, ujutro. Okay, ker delo glasbenika se ne konča ob 11. zvečer. Zdaj pa meni skoraj najljubša. Ja. Jaz ne bom še enkrat tega povedal, ampak nekje na 8 sekundi me zabremza, ampak kot je tam naprej je pa veselica. Ne? Ok, ja, boomer, ampak imam toliko stare doma, tako da na nosilih te nosim. Ne gre. Vsi smo od nekoga, otroci, Joker out, suvenir pop, muzika za decov. Nek se čuje glasno. Muzika za deco, suvenir pop, Joker out. No, to je pa na koncertu, to je pa tista skladba, ko gredo na koncu vsi pobrisače. Vključno s koncem in lučkanjem. Ampak ja, rock and roll. Rakov Tomaž, zavedam ali ne, zasedbi Party Breakers, googlejte, ko boste doma. Ampak ja, poklon neki drugi generaciji. Poklon. Ne! Te kecam, ok. Ja, lepo da te kecaš. Še en kos muzike je vstal, teden bodo Joker out še eno ob klavirju in kitari. To je pa res song, ki nam je z Bojanom najljubši na plošči.
Se upravičujem. Ja, ta interna fora je tako, ne znam, lahko se strinjate ostali člani z mano, pa ne. Ja, Zgodba o vama. to je najna zgodba z naslovom, če tega več ne bo, ne, nekako tako, potem boste slišali naslovu naslednikov. Ampak z Bojanom sem debitirala, ne, in mi je povedal, koliko je star, ker me to danes pred 1 uro ni zanimalo, koliko je star. In potem sem ugotovil, da je ta song, kar se besedila tiče, 45 let star moški po eni hudi ločitvi. Se to si zelo strajali, star. Ja, a je to dosti strajali? Koliko je star, ja? Okay. Nekaj tega je Dobar, no, skratka, da ne bom zašel v nek drug naslov, ki hitro potegne, ne, ako toga više neće biti. Ne? Dajmo poslušati. Ne bom povedal, kako je ime. Ampak v vsakem zlomljenem srcu bo ta song vedno znova in znova. Ja. Ampak v glavnem bendovska izrekla to, umečatom, uživo. Solimir Pop, v polnoči zunaj, Joker out. A lahko mikrofon, ja, kdo bi želel kogarkoli, karkoli vprašati, razen kako je ime. Mikrofon je na voljo za vprašanja. Preproste, kako ste, fantje, kjera srajca je od kjere firme, ja, zakaj imate vsi črni čevlje? Ona je največja oboževalka. Halo, fantje! To je vsakdanji kruh in slavo. Ona je največja oboževalka, John Brown. Izvoli. Mene zanima, če je kjera pesem, ki je zdaj na albumu, skoraj ne bi prišla na album, pa zakaj? Lipska skoraj ni bila dokončana. A me slište? Ja, dejansko ne, na koncu smo praktično nekaj še ven dali, ne. Tista pesem, ki je... Ja. Imeli smo res manj krajši izbor 80 pesmi, ki so vse res uspešnice, ampak na koncu si morali samo za teh novih 9 odločiti, ne, pač lopatom res. Ampak, ne, vrgli smo ven šlager, kar nam je na internetu zdaj v bistvu veliko ljudi dal vedeti, da ne, ampak nikoli, mogoče pa nekoč pride čas tudi za šlager. Ne. To je pa bolj ne to. Ne. Bilo je dosti enih hudih idej, ki se bo zikar rodila za naslednji album, ampak to je to. Hvala tebi. Naslednja. Pazi, zdaj naslonite se. To pa bo. Hej. Hej. Ne, to sem bil jaz, ne. Sem pravičujem. Glede na to, da preživite toliko časa skupaj, mene zanima, koliko tega časa pa kdaj gre v samo druženje, brez ukvarjanja z bendom, da samo druženje med vami, brez da se ukvarjate z muziko, ampak da delate dejansko na prijateljstvo. Molk je bil glasen. Iskreno je to rekel manj, kot bi si želel, ampak ne za tega, ker nismo veliko časa skupaj, ampak za tega, ker res vse sami v tem bendu delamo in je redko najti čas za neobremenjeno druženje izven tega, da probamo ali delati glasbo ali pa same sebe menedžerirati. Tako da fantje, Tako se imamo ekipo svojo, ne delimo Ja. vsega sami. imamo ekipo in en aplavz za našo ekipo.
Dejstvo je, Vojči, da veliko tudi sami Veliko delamo, veliko snejo, samo vsega pa nema. Ne, vsega ne. In to je v bistvu zdaj odlična priložnost, da vas povabim na eno kavico. Kjer se lahko pogovarjamo. Križ časti kavice, so bilo, da se V tej kavi nikoli ne zmanjka pogovorov, pismo, kaj smo pozabili, ne reči. Samo je pa vedno treba pocukrati. Naj tudi pridemo na kavico. No, dobila si odgovor, da ne. Ampak vse, veš kako je, če bi ti vse veš, kaj se z ljudmi, kaj se z istimi stvarmi ukvarjaš, vse prej od slej nanese, ne. Pač na pogovor o tem, kar počneš, mislim, se težko izogneš. A ne? A res, ja? Ja. Sem ti rekel. Danes ajde, ni še ena funkcija, okej. Album ima zagotovo veliko konotacij na ljubezen nadaljavo, razgrega nadaljavo. Sami sta bili na Euroviziji, parih turnejah, vi sta v Londonu, bili sta daleč od svojih domačih. Veliko tega je čutiti tudi v pesmih, kot nekdo, ki je bil v razmerju nadaljavo. Vse čutim, kako pa vi sami nekako doživljate, lahko vsak posebej pove to oddaljenost od tistih, ki imate radi. Pa ti si od doma že s tem prišla vprašanje. Temi se je dobro pripravljati. Bravo. Hvala, da je čas. Kako je pogrešati? Kako je pogrešati? Kako je pogrešati? Jaz predvidevam, da čisto vsi pogrešamo isto, ne? Da ni tukaj nobenih razlik. Kaj pa vem? Kaj je bilo v bistvu že? Sorry. Kako doživljate to, da ste daleč stran od tistih, ki imate radi? Ja, v bistvu jaz vem, da praktično nobeden od nas ni toliko časa z doma preživel tega, kakor smo ga zdaj, tako da je bilo zelo zanimivo opazovati, kako smo se odzivali na to. To je v bistvu, bilo, bi rekel, človek vzame samoumevno, ne, tudi ljudi okoli sebe, pač toliko se poznamo, toliko smo se blizu, ampak je bilo v bistvu, lahko si opazil te neke mikrospremembe, ki so se tudi prelevile v makrospremembe, ki smo jih že vsi jasno videli, odzivov posameznika na okolje. Jaz bi rekel, da se nam je vsem zelo poznalo, da smo pač pogrešali ali prikrito, ali pa odkrito in dom in pač ljudi, ki jih imamo radi. Sam na koncu dneva pa, hvala Bogu, smo vsem skupaj, ne, tako da je to ta domačnost, ker tudi če roko na srce, tudi v Ljubljani smo več skupaj na spet, ne, tako da smo en del doma nesli s sabo, ampak zikar je bilo pa težko. Po mojem težji, kakor smo si takrat vsaj priznali. Jaz vem, da sem nesel ne 5 kg kave sabo, da je zelo. pa, ko veje juhce iz vrečke si ne sabo. Jure je res prišel v Slovenijo. Jaz nam nikoli pozabil, ko smo prišli v Londonu, spali smo v enem čist hudem hotelu, ki je kao prav muzičar in ne vem kaj. In z Juretom so bila skupaj v sobi in pridemo domov, tako ob ene 2 zjutraj. In tako Jure tako gleda po sobi in tako. Jaz kaj iščeš ti, Jure? Čakaj. Evo me! Tu prnese ven, gre za vodo. Mislim, kaj zdaj? Čakaj. Zdaj na vodo kuhati, pa sam pol kile vrečki, juti z vrečke prtele ven. In smo govejo drupo v tisto hotelu vodo zagledali. Tako da ja, dobro je. No, tako smo si pomagali. Od bližnjih do goveje župe v 2 stavkih. Bravo. Še bilo kakšno vprašanje, kdo bil prvi? Ja, se boste vsi, izvoli. Živjo, mene sem zanimala, kaj je najbolj scary ali pa stressni experience, ko ste ga doživeli kot band v celi svoji karieri? Še enkrat od scary naprej. Kaj je najbolj scary? Najbolj scary ali pa stresen experience, ko ste ga doživeli kot band? Ja. Jaz ne bom pozabil, to je bilo v Münchnu, ko smo mogli priti iz Münchna
kako smo leteli. Vem, da je takrat v Nemčiji so bile poledice, vsi leti so bili odpovedani. In mi že unga taksija do letališča nismo dobili z jutri, ker smo ga naročili. Kaj je še lepo avion? Ne, avioni so nas kesali in to na koncertu, en večer prej. Smo na koncertu zvedeli, so nam fani povedali, da tega leta sploh ni jutr, tako da smo med koncertom že malo resni bili. Mislim, smo nek četrti let smo dobili, ampak ne iz Münchna, ampak iz Stuttgarta. Tako. Ne, prvo, ja, pa smo Flixbus skupaj. Ni Gorenci, ne. Pa se je bila opcija. Mene je zrihtal 2 taksija, ampak za ta 2 taksija bi mogli plačati, ne vem, Jurija pa pol. Ja. Res, da nismo živi. Tako smo mi to, bomo mi pač parali, gremo mi na Flixbus. No, zelo slabo odločitev, na koncu smo za 2 taksija več dali, ker Ega je na začetku najel naš tour manager. No, imeli smo srečo, da smo jih to dobili. Namreč mi smo zjutraj prišli na postajo, bilo je minus 78 stopinj Celzija in tam smo čakali Flixbus in potem smo ugotovili, da tega Flixbusa sploh ne bo, ker je zapadal pa sploh ne pretiravan. Res ni bilo več kot 25 cm snega, vse skrb v tem Münchnu. Pa tako 3 dni nazaj na zadnje padlo, jaz ne vem kaj, no, mi so pač nas spucali. No, mi smo prav rekel, da je tole pa ni nač, ne vem, če je to pa ne valjate. V glavnem, to pa nas bilo takoj spucali. Zihar. V glavnem in potem smo mogli dobiti na vrat na nov taksi, smo dobili en taksi in je prišel super z unim, kaj je že bil, Caddyjem ali nekaj. Ker mi smo imeli namreč ful opreme, celo opremo od benda še to, ne. Pa naš Kiki, vse Kiki je verjetno, če veste, kjer je naš tehnik, Kiki vado, kratki majci, kratki krače. En dan prej smo bili v Skopju, kjer je Kiki pozabil svojo bundo. En dan prej smo bili v Skopju, kjer je bilo pa 35 stopinj, tako da smo šli na 100 stopinj razlike. V glavnem, pride ta Caddy, ful velik placa, damo velik te opreme noter in rečemo, ok, zdaj polovica gre s tem, polovica gre z drugim. In rečemo temu gospodu, da rabimo še en taksi. No, reče, yes, my friend will come, ok. In on kliče tega frenda, da bo on čez 15 minut. Itak ni prišel čez 15 minut, prišel čez 45 minut in tako z najmanjšo Toyota, odštem. A uro pa pol so ga čakali, ok. Mi smo bliže pa letališče. V glavnem, na koncu se bo to placa, da je naša fotografinja Vita mogla tako sedeti na vseh kovčkih v tistem avtu, tako zgužila na kaj ruzak. No in za te 2 taksi smo pač dali 2 Jurija ali koliko. Komi ujel let do Stuttgarta, ne, iz Stuttgarta v Amsterdam in pol iz Amsterdama smo šli v Haag z nečem, s komijem. No, ta potovanja so vedno najbolj stresna. In kako opremo zdaj spraviti na Finsko in neki, res je težko. Hvala. Pač bi vsi blok flaute igrali, pa ne bi blok. Ok, izvoli. Po vsem tem pač resnih vprašanjih, pa to se sicer malo več počutim za tvoje, ampak me že tvoje nekoliko zanima, tako da vas bom vprašal. Kako dobite vi vaš gender? Koga? Gender, kot vibe, gender, fashion sense, kakorkoli. Vem, kot cis moški ne boste tega zastopali, ampak gender, kot spol, kot vibe. Ja. I get gender in me. A te zanima, kako se vi počutva, ker si tudi glede oblačil spraševala, kako se to v oblekah pozna? Pač nasploh vibe, kako se oblačite, da dajete tak vibe. Jaz bom rekel, jaz sem rad komod. Jaz beram ženske cunje, sam tam ljubim svoje cifre. Moškim delkom žal, sem presuh in prevelik. Čist preveč smo vsi streli, da bi na to kompleksno odgovorili. Zase bo. V bistvu si s tem odgovoril, da nikoli nismo kaj preveč razmišljali o tem. Ampak pač se oblačimo tako, ker nam je fajn v mrtve kune, snežne leoparde. To je plastika. Ja, to je 15 € bo, zvečalo.
nadarjeni. No, jaz ti lahko povem, da sem v večnem precepu oblačil, ki jih imam praktično od začetka srednje šole in tega, kar zdaj kotujem. In ko vedno gledam te Instagram videe ljudi, ki so čisto dobro oblečeni, se tako, zakaj jaz nisem tako oblečen, pol gotovim, hlače iz 2016 in New Yorkere in tako, zdaj vemo, ampak vsem se močno sprijazniti, tako da to večno kombiniranje je katastrofa. Naslednja. Ja. Ti Nace? Nace. Mislim, jaz imam malo drugačno dilemo, ker jaz imam pol mare nekih prevelikih cun, ki iz nekega čudnega razloga ne vržem preč in pa so še vedno tako, ker je rekel Andrej, zelo na komod. Vsi imamo še telovadke iz osnovne šole. A veste, kaj pomeni telovadke? Izvolite. Ja, živijo. Jaz bi pa vprašala, rekli ste že v prejšnjih intervjujih, da je lahko to ustvarjanje albuma, studio zelo velika preizkušnja za band. Me zanima, kako ste se soočili zdaj pri ustvarjanju tega tretjega albuma, kako ste pač gradili kakšna nesoglasja, zato da ste šli potem zvečer, ker vi radi rečete vsi veseli, zadovoljni, oziroma da niste šli jezdi spat. Ti dajem tako tisk. Ti si mediator, ti povej. Mislim, jaz sem že v parih intervjujih večkrat rekel, da neka super moč tega benda je to, da se mi, ki smo toliko časa skupaj, nekako vidimo delač, če nekdo ni najboljše vole, v tem primeru v studiu bil najbolj zadovoljen s svojim odmenom. In v momentu znamo, da tem človeku prostor, ali pa veliko sem tudi jaz tiskaj, pol prije do njega, ti Kris, videl sem, da si neki slabo volje, si kul, pa Kris pa reče, kam mi težiš, vse vredo. A zihar, ja, ok, kul, pa ga naslednji dan vprašam, pa pol reče, ne, ti si blož, ker nisem čist vedel, kaj bi. Ampak na koncu nekako vedno te stvari pomenimo na tak ali pa drugačen način, ampak studio ipak je, če bi bila to simpel zadeva, da greš v studio pa posnameš neko pesem, v kjer imaš res del sebe, bi to delal vsak dan, pa bi bilo teh plat še veliko več, ko pa po vsaki plati rabimo tudi nekaj časa, da se mi zdaj nazaj skalibriramo in bomo z neko novo energijo pa tem izkušnjam lahko naslednjo plato naredili še bolj in mogoče tudi manj noči šli spat, jezni, žalostni, užaljeni. Hvala.